na drugi strani. Cel luč vam padla. Tako, naš pogon je sedaj pripravljen za uporabo, priklopimo ga le še na elektriko in na vtič USB na računalniku. Bi pa verjetno pričakovali od tako preproste naprave, da jo sestavimo malo hitreje, za malo manj muke in z precej manj nevarnosti za vse kable in povezave, ki so notri.